Dobrodošli 1. januar 2021. Vkolikor gledate ta video, pomeni, da ste prišli na naš In Lifestyle YouTube kanal. Torej, s 1. januarjem 2021 smo odprli kanal YouTube z zelo, zelo preprostim namenom. Namreč, izobraževalnih vsebin imamo ogromno, druženja, zabave, potovanj po svetu pa še več. Torej, naša naloga je, da probamo najboljše utrinke in pa seveda najboljše zgodbe strniti, jih ohraniti, tudi za kasnejše generacije, se pravi za obstoječe sodelavce in pa za vse tiste, kateri bodo šele prišli v našo sredino. Verjetno vidite, da se nahajam v enem čudovitem naravnem okolju, v tem trenutku okrog mene je en meter pa pol snega, z džipom se vozim kot po bob stezi, ura je 19:00, kot omenjeno 1. januar 2021. Torej, ta datum je glavni datum, ko smo odprli naš skupni YouTube kanal. Naša naloga in cilji YouTube kanala so, da bomo ohranjali vse dobre webinarje, da bomo delali prezentacije oziroma razlagali v videoposnetkih od naših izdelkov, da se bomo motivirali in pa seveda enem drugemu dajali eno širše in široko znanje, katero je danes potrebno, da vsi uspemo. Torej, naš In YouTube kanal je namenjen vsem sodelavcem podjetja Independence International, se pravi, mogoče nekaj osnovnih vsebin bo možno videti javno, vse ostale vsebine pa seveda bodo namenjene enostavno našim sodelavcem. Kot rečeno, čudovito okolje, zdaj ne vem, a je kakšen medved, divji prašič, gams, srna okrog mene, sicer ne vem, rad bi ga videl, ampak nahajam se v popolni temi, tudi snežiti začelo, verjetno predvidevam po ostalem delu Slovenije ne sneži, ampak na nadmorski višini 1000 metrov pa vemo, kakšne so razmere. Torej, na kratko, dobrodošli v našem YouTube In Lifestyle kanalu. Dobrodošli vsi sodelavci. Kot omenjeno, vkolikor gledate ta YouTube oziroma ta videofilm, potem ste zagotovo že na pravi poti, da si boste ogledali tudi vse ostale vsebine, katere bomo konstantno nalagali. Želim vam srečno novo leto, želim vam veliko uspehov v letu 2021 in seveda želim vam, da se vse vaše želje in pa cilji, kateri se boste tokom leta zastavili, tudi uspešno uresničili. Torej, vidimo se na naših naslednjih webinarjih, vidimo se v živo, vidimo se v naši pisarni. Skratka, enostavno, imejte se radi, pazite se COVID-a in pa seveda srečno v 21. Dobrodošli v YouTube kanalu Lifestyle. Čau, bye bye.